Snemam še enkrat ta prvi del, ker prejšnjega še zmeraj procesira, pa mislim, da je nekaj šlo narobe. V glavnem, vzeli bomo. Da to razpravim. Evo ga, ok. V glavnem, v tem tutorialu bom pokazal, kako lahko naredimo eno tako sample sceno. Poanta je, da imamo nek environment, kjer lahko mi pol naše AI objekte noter spavnamo, pa jih testiramo, kako delajo, kako jim dela pathfinding tule recimo v gozdu, kako se bojo znajdli na različnem terenu. Ampak sekundarni pomen je pa tudi, da se malo spoznate z orodjem Unity, tisti, ko še niste, da se naučite, kako se skupaj dela. In cilj je, da naredimo eno takole sceno. Dal sem noter teren, sem ga preoblikoval, mu dodal teksture, sem dal not iz Unity Asset Store nekaj objektov, sem dal noter drevesa. Če kliknem play, vidimo, da imam noter en first person controller, lahko šprintam, se počepnem, lahko preskočim kak objekt. Vidim, da sem dodal not nek veter na drevesa. Vidim, da lahko grem do tehle hribov in pa bajtic. Pa če pogledamo okoli, vidimo, da imamo tudi nek skybox. In ta skybox dejansko vpliva na renderiranje naše grafike. In bom kar naredil novo sceno. Vi, ko odprete Unity z novim projektom, boste videli takole. In boste dodali not teren. Prepričajte se, da imate Unity verzijo 2009.3. To grete tu pod Installs. Pa date Add. Če ste dali ta 2018 za long term supportom, ne bo delo ta nov teren, ker ima še ta starega. Predlagam, da delate z novo verzijo. Tako sem že pokazal v navodilih vaje. Če grete vi pod Window, pa Package Manager, pa tu zberete Show Preview Package, pa tu napišete Terrain, vam bo najdelo Terrain Tools. Jaz imam že up to date, kar je good. Če grem pod Window, Terrain pa Terrain Toolbox. Se mi odpre tale okno za ustvarjanje terena. Vidimo, da po defaultu je 500 metrov krat 500 metrov, pa višina tudi 500 metrov. To pomeni, da sem omejen na višino hribov 500 metrov. Zdaj, če hočete imeti neke velike gore, pa to se splača to povečati. Lahko date target height oziroma terrain height na recimo 1000 ali pa celo 2000 ali pa več. Jaz bom pustil vse na default 500 krat 500 krat 500 in kliknu create. Zdaj lahko to zaprem in vidim, da imam po defaultu narejen tak teren. Če kliknem na njega, mi ga označi in mi tule v inspektorju pokaže moje nastavitve terena. Gor imam neko default teksturo, ki je pač ki je prevzeto nastavljena in mi lahko začnemo ta teren urejati, ker če gremo tule na tale paint teren za vihek, vidimo, da imamo, začnimo tule na paint texture. In če gremo malo niže, pod layers, lahko dodamo layer. In bom jaz kar dodal moss layer, ker je še najbolj podoben travi. In ko ga dodamo, vidimo, da je v bistvu potajlan, če daleč pozumiramo, ampak če gremo pa blizu noter, pa se not premikamo kot nek player, je pa to veliko manj opazno, sploh ko bo teren razvejan pa dodelan. In zdaj, ko imam ta teren dodan, lahko ga jaz začnem preoblikovati, ker bo veliko lažje vidno, kaj sem naredil. In če grem pod Razor Lower Terrain, vidite, da se meni zdaj že pojavi kar neka gora tu. To pa zato, ker imam zbran brush take oblike in take oblike brush, ko zberem, take oblike goro mi bo naredilo. To kontroliramo z brush strength, če dam jaz tole na manj, bo gora nižja, če dam še na manj, bo gora še nižja. Imamo tudi brush size, kako veliko bo to, kar naredimo. To so pa dve najbolj pomembne nastavitve trenutno. In bom jaz tule na sredini kar naredil eno hribovje, bom dal strength na malo več, size na malenkost manj, pa bom takole parkrat kliknil, če držim in vlečem, lahko naredim tudi to. In zdaj se je meni recimo ponesrečilo, da sem previsok, ko goro naredil, da nočno je tako visoka. Kaj bom naredil, bom držal kontrol in klikal ali pa držal. In na tak način jaz lahko nižam, se pravi, če klikamo, dodajamo,
če klikamo z kontrolom, odvzemamo. Ok, zdaj en hrib imamo, ampak jaz hočem še dodati, da se prije tu ven razvejen, bom zbral eno drugo teksturo in bom dodal tole malo detajlov, da prije še tekle tu ven. Tukaj se mi zdi malo previsoko, bom malinko znižil in recimo, da je to good enough za zdaj. Bom obdržal tole, kar imamo. In zdaj, če jaz to pobližam, vidim, da je v bistvu kar malo nerealistično se skupaj. Sej izgleda cool neki na hitrco, ampak hribi v resnici ne zgledajo lih takle. To je pa predvsem zato, ker zemlja se skozi obdeluje z erozijo, pa tudi, če že pogledamo, vidimo, da ni nekih detajlov. In kaj mi lahko naredimo je najprej, seveda bote lahko tudi uporabljali tele efekte, pa to predlagam, da se jih to sami pogledate, ampak najbolj, kar bom jaz uporabljal, je pa tale noise trenutno. In to se lahko predvsem na takih lepih ravnih delih naredi. Bom vzel tale brush, ga bom naredil malo večjega, pa tudi malo bolj močnega. In zdaj, ko imam tale noise, jaz tudi, ko klikam, meni tu dodaja zram te majhne detajle, malo mi noise dodaja. In zdaj, če pogledamo, je hrib veliko bolj razmigan in veliko bolj realistično zgleda, kot pa recimo, če grem na tole poboče, tukaj v bistvu skoraj ravno. In zdaj, če tule kliknem, mi takoj doda malo zanimivih detajlov. In to lahko grete vi lepo čez svoje hribe in to dodate. Trenutno najhujši problem so tile vsi čudni vrhi. To v resnici ful redko obstaja. Sploh pa ne na takmu tipu hribov, jako sem ga jaz naredil. To sem, kot sem že prej omenil, se lahko zrihta za erozijo. Imamo tri tipe. Imamo hidravlično. To je, ko gre deš in deš odnaša dol stvari. In zdaj, če jaz kar to naredim, vidimo, kako bi zgledalo, ko voda kapla gor. Imamo pol termalno, to pomeni, to je, ko je po zimi led, vidite, malo na drugačen način dela, to pomeni, ko stvari zmrzujejo, pa se talijo, se tudi dogaja erozija. Ta tretja je pa vetrna, tukaj bote pa videli, s kjere strani ponavadi piha veter in ko piha veter, tudi veter odnaša stvari. In zdaj vidimo, če gremo po tej strani, bo veliko manj vplival kot pa na tej strani, ravno zaradi tega vetra. In zdaj, ko sem jaz dodal malo te erozije, sem dokaj uspešno zgladil te čudne vrhove, ko so te grdo ven štrleli in mi malo bolj naredi to gmoto zemlje, hrib, kot realistično, ker tudi upošteva seveda, kaj je vse okoli in zna malo bolj zgladiti. Recimo tule še malo grdo vse skupaj in bom tole mogoče zgladil tale hrib. Mogoče bi ga mogel že malo lepše narediti, da bi sploh plodovalo efektivno. Bi šel še tudi za termalno. In pa še malo te hidravlične tudi, ko je voda tekla. Evo ga, ta je očitno rešila to. In je tale hrib velik lepši. Ok, to je to za oblikovanje. Pač toliko truda, ko bote vložili not, toliko realistično pa lepo bo. Najbolj vam priporočam, da grete kake referenc slike pogledati. Naprimer, če kar napišete en Logarska dolina, kot primer, pa date slike. Lahko že tudi dosti hiter vidite, kako je vse skupaj oblikovano, kako zgledajo hribi. Najbolj si bote pomagali s takimi stvarmi, da vidite, kako dejansko hribi zgledajo pri tem. Ok, in če gremo kar na teksture naprej, zdaj imamo vse po travi in vse zgleda to tak, ne zgleda lih najboljši. Gremo nazaj na Paint Texture, pa dodamo še par lejerjev. Eno stvar, ko jo bom dodal, je dirt. In zdaj se nam v bistvu na začetku nič ne spremeni, ker jo moramo mi pobarvati, ki jo želimo imeti. In bom jaz rekel, tukaj na začetku je še trava, ampak tukaj se bo začelo, ko bo je bolj strmo poboče, bom pa jaz začel dirt dodajati. Pa bom zbral neko teksturo, ko mislim, da bo primerna. Mislim, da bo tole kar uredo. Streng bom dal na začetku na 0,7. Pa brush bom dal malenko zveči. Ok, recimo tule je bolj strmo. Bom tule. In mogoče je bilo celo malo preveč močno. Sem kar hiter celo tole poboče po barvu. Pa grem pogledati še kje druge. Tule bi bilo mogoče tudi smiselno. Evo, takole.
pol lahko damo strength na manj in pol zblendamo še ostale poboče, da prije lepši prehod do trave, pa mogoče nekje bo 70% trave, pa 20% drta, tako tule mogoče in lahko lepo malo poklikamo in dodelamo. Ok, ko ste končali s tem, dodamo še en layer, jaz bom dodal tukaj rock in bom tule, ko so res najbolj strmo poboče, hočem dodati malo skal. Nastavil bom brush size na malo manjši, zbral bom eno malo boljšo teksturo in bom takle poklikal, dal bom strength na malo več kot na 0.2. In zdaj, če pogledam tule, imam jaz na tem delu neko mešanco drta pa skal in tule proti vrhu bom malo bolj klikal, da bo pa dal strength na malo močnejši, da bo dejansko skoraj same skale. Cool. Tukaj čist na vrhu lahko dodam še en layer, scree, to so pa ne vem čist točen prevod, ampak sej, če bote si hitri zdaj, da prišli gor, če dam brush strength na 0.8, size na malo manjši, pa tule na vrhu. Vidite, to so te skale v bistvu, ki so po vrhu. Evo ga. Recimo, da je to to. In gledam to, da je zdaj se šele začenja pomlad, pa da je tole hrib, bom jaz na vrh dal še malo snega, tule čist, na vrhu ga je še malo ostalo. Bom dal brush strength, bom pustil 0.8, dal tole na malo manjši, zbral tole in bom tule na vrhu dodal malo snega, takle da se lepo zblenda v skale. Ok, tule se zelo sicer slabo vidi, ker je tema zaradi sonca, ampak mislim, da bo čist dober, takle mogoče malo zblendam. Ok, in zdaj je to moj teren, tule spodi bi lahko jaz brez problema šel nazaj, naprimer na dirt layer, zbral tole in naredil takle neko cesto, recimo pot, če dam strength na mine, pa size tudi malo na mine. Recimo takle naredim in pa tukajle. Recimo, da je tako neko oznožje, kjer je malo bolj pohodeno. In je tudi malenko zblendano za travo tule na robih, kjer je ta brush z mehkim robom, kar izpade v redu. Ok. Naslednja stvar, ko bi jo jaz dodal, so drevesa. Da gremo po tale paint trees tab. In če gremo po edit trees, pa add tree, pa tule dodamo drevo. Jaz bom dodal tega le trenutno. Kliknem add. Vi teh dreves ne bote imeli. Ta drevesa morate iti na Unity Asset Store in napisati speed 3. Tule imate en zastojnski speed 3 package. Tukaj so plačljivi. Več dreves tudi najdete, če napišite tudi kar 3. Lahko veliko različnih, tukaj imate te bolj kartuniš. V glavnem, veliko teh stvari imate. Lahko tudi date not rože z istim sistemom. Karkoli vi zberete za objekt vam bun s tem algoritmom dal. Jaz sem uporabil tole, imate not nekaj različnih dreves. Opa, ne tole. Tale Free Speed 3 Package, imate not nekaj različnih dreves, ki jih lahko uporabite. Je zelo dober za začetek, lahko naredite vse, kar hočete na vaši mapi. Zaenkrat dal samo eno drevo not, lahko brez problema dodate jih še več. In en način, kako lahko se lotite tega, je z Mass Place Trees. In date to, ne vem, na 5000 dreves na celi mapi, da place in imate zelo poraščeno celo mapo. To je zdaj malo velik, bom dal nazaj in bom dal namreč 5000 in dal 1000. Place, ok. To je že malo bolj normalno. Zdaj tule na vrhu jaz noč med dreves, zato bom stisnil kontrol, pa pobraš v stran, kjer noč med dreves. Podobno kot je kontrol za nižanje terena, je tukaj kontrol za odstranitev in recimo, da je drevesna meja pri meni tule nek, bom odstranil vsa drevesa, ko so nad to točko. Se mi zdi tole kar v redu. In tudi tule, ko sem naredil cesto, pa tule, ko ljudje začnejo hoditi, bom malo dreves takle pokliril, da zgleda, ko je ena jasica. Brush size sem tule dal na manj. Takle, da ne bo na poti nobenih dreves.
Ok, mislim, da je tole v redu za enkrat. Bom kar shranil tole, da sem izločil kaj ne skrešnje in bom dal ime C na 2. Ok. Zdaj je naš teren po večini nared. Tule vidite, da imate še paint details, lahko dodate eno travo in podobno. Jaz bom zdaj noter dal Skybox. Skybox se ponovno najdete na Asset Store, napišeš Skybox in najdeš enega tale Wispy Skybox je kar v redu. Velikih je v redu, jaz v glavnem iščem take, ko je kar že en material nared, da jih ne rabim jaz pol na koncu kompajlat skupaj v nek Skybox. In to naredite tako, da grete v pol v, ga dodate, grete v Window, Rendering in pa Lighting Settings. Se vam bo odprlo tule eno okno, takle. No, opala. Evo ga, takle. In ga jaz ponavadi povlečem semle zraven inspektorja, da imam kar tule en za vihek lighting. Pol kliknete tule na Skybox Material, zberete en Skybox. Jaz bom zbral tegale Mossy Mountain. In sem v bistvu, kot vidite zdaj noter, mi je naredilo povsod, kamor pogledam 360 okoli mene, eno teksturo. In kaj lahko jaz zdaj še dam? Sun Source. Bom zbral kar tale moj Directional Light. Ko ga imam tule, ta Directional Light je tako naše sonce. In to pomeni, da če ga jaz obračam okrog, se nam tudi sence obračajo. Zdaj mi spogledajo, kaj se ti sonce iz vne smeri. In bom podoben kot dal tole našo luč. Da se skupaj malo smiselno. Barvo te luči lahko tudi prilagodim glede na to, kakva je barva tega našega sonca. Se mi zdi, da je čisto v redu. Naprimer, pa če gre slučajno noč, je takale temno-modra dobra barva. Če je sončni zahod, je takale rumenkasto-oranžna v redu. Ampak meni se zdi tale naša zelo svetlo rumenkasto čisto v redu. Ok, imamo narejeno našo osvetlitev. Naslednjo stvar, ko jo bom naredil, je kliknil tule na Real-Time Global Illumination in tule Auto-Generate. Če imate slabši računalnik, se bo bolj splača, da tule Generate Lightning, zato, ker če date Auto-Generate, vam bo v vsaki spremembi to šlo spreminjati. In to zna požreti kar veliko procesorske moči. Zdaj na začetku bo tole mi pomanj kako minutko dve delalo, pol v drugih spremembah bo to malo hitrejše. Kar bomo to zdaj naredili, bo v bistvu, da tale naš Skybox vpliva na osvetlitu naše scene. In zdaj nam to že generira, ker sem tule jaz to nastavil in Environment Lighting je nastavljen na Skybox. Spravi, take barve, ko so v Skyboxu, tak bo naš Environment Lighting. In to pomeni, da bi mi tudi v teoriji lahko ta naš Directional Light izklopili in bi naša scena še zmeraj bila osvetljena sam s tem, zatem, ko nam to zgenerira. To pa lahko pol tudi urejamo tole pod Lightning s tem Intensity-em. Se bo videlo zdaj, ko nam to dokonča. Do ta čas, ko nam to dela, lahko pa naredimo kar naslednjo stvar. To je, da damo noter kake objekte še. Jaz sem kar napisal tukaj House. In sem vzel tale House Pack. Vi lahko date noter kar hočete druga, lahko date noter smetnjake. Noce lahko date tudi sisteme za ceste, kot vidite. Tale road props, road in forest, full stvari lahko date. Če hočete sam free assete, kliknete tule pod pricing na free assets in vam bo sam free najdlo. Teda, pogledajte, kaj bi pasalo v vašo sceno in dodajte to. Jaz imam recimo tule že noter house pack, že pod prefabs. In bom dodal tule, pri temljem parkirišču, eno cerkvico. Jo bom postavil noter. Pa recimo, da bo tekle v redu. Ne pa še najlepše, ampak vi se lahko pol zafrkavate in grete lepo v ta orodja terena, zaravnate tule, kjer stoji in da lepo paše. Ta cerkvica tudi nima kolajderja, kar pomeni, da bi jaz lahko skozi šel z mojim playerjem. Tako da moram dati tule Add Component, pa bom dal Collider, pa bom dal Mesh Collider.
Mesh Collider se avtomatsko prilagodi naši cerkvici. Je malo bolj potraten za resurse računalnika, malo več procesorske moči porabi. Ampak glede na to, da nimamo neke zahtevne scene, bo to čisto redelalo. Ok, ta čas nam je tole že auto-generatalo. In lahko zdaj vidimo, če ta intensity spreminjam, nam dejansko osvetljuje to vse iz skyboxa. Default na 1 se mi zdi, da je čisto redo. Če gremo se recimo na tole mojo luč, pa jo izklopim, vidimo, da imamo osvetlitev tudi sam od našega skyboxa. In če jaz ta intensity spreminjam, nam skybox osvetljuje. Zdaj ni pametno imeti sam skybox, zato imam jaz skybox in directional light, prije do veliko bolj realističnega osvetljenja. Zdaj videli boste, da so določene te sence kar trdne. To je zdaj spet odvisno, za kak so tako temne, kak imamo mi pa še fine nastavitve pri lightningu, pod kakim kotom je naše sonce. Na primer, če bi bilo bolj položno, zdaj kar visoko sonce sveti pod ostrim kotom, če bi bilo bolj položno, bi bile sence tudi malo bolj mehkejše. To se lahko tudi vse pol tu pod lighting nastavlja. In pa z post-processing efekti, ko je v bistvu zadnja naloga pri tej vaji, bomo še prišli do tja. Ok, ena stvar, ko še lahko no dodamo, je, da bo veter premikal ta naša drevesa. To pa lahko naredimo tako, da damo tukaj 3D object, pa wind zone, pa vidimo, da nam je naredil veter, ni važno, kje je točno v naši sceni. Tule imamo mode, ali je directional ali spherical. Naš je bo directional, imamo tu main pa turbulence. To lahko damo na veliko manj, jaz dam tukaj na ponavadi na pika 2, pa tole tudi na pika 2. Main je koliko močnije, turbulence je pa koliko ima turbulence in glede na to se bo tudi naša drevesa odzvala in premikala. Ok, naslednja stvar, ko jo lahko damo not, je naš first person controller. Jaz ga že imam dol potegnjen, first person controller all in one. In ga lahko kar drag and dropam not. Vidim, da imam zdaj jaz tega mojega tole collider in kamera. In pa ima tudi neke zvoke zraven. Se pravi, da če bi mi pravilno nastavili materiale, bi se čulo, kje hodi. Jaz ga bom prestavil na začetek tele naše potke tule. Evo ga, začeli bomo tu. Kar rabimo zdaj narediti, je, da glavno kamero, main kamero, odstranimo. Zato, ker ima ta naš first person controller že not svojo kamero in ne sme biti več kot ena kamera not. In zdaj, če mi kliknemo play, imamo mi notri tega našega playerja, vidimo tudi drevesa, da se rahlo premikajo v vetru, imamo ta naš map, tule vidimo, kako izgledajo naše teksture. Zdaj, ko imamo not dejansko neke objekte, sploh ne zgleda več, kot da se tekstura nekaj full tile-a. In če mi letimo zdaj proti tisti cerkvici, bomo videli, da lahko začnemo gor hoditi proti hribu. Naša cerkvica bo imela collider, kar pomeni, da ne bomo mogli iti skozi njo. Evo. Se zabijemo, je točen, vse te luknje lahko gremo, to zato, ker smo dali mesh collider in je collider točno tam, kjer je tudi cirkel. Okay, tu vidite, da so določeni grafični bugi. To je zaradi tega, kako so pač te naše teksture narejene. Če bi več časa vložili v debuganje tega in da to urejamo, bi se to dalo urediti. Ok. Po večini je to to. Tukaj, če greste na first person IO, lahko urejate še določene stvari, na primer, katera tipka je za sprint, koliko imate stamine, kak je walk speed, če lahko skočiš čez stvari in tak naprej. Na koncu boste dodali še Window Package Manager in si boste pogledali post processing. Si boste to inštalirali in si boste pogledali, kako se lahko da razne kamere filtre. In s tem boste lahko veliko teh senc tule, ko so to goste, popravili, ker boste lahko dodali not ambient occlusion,
lahko boste dali filtre za kamero, da se prilagodi svetlobi, tako se dejansko naše oči, depth of field in podobno, če grem tule na Unity Post Processing slike. Te videli recimo, da to doda lahko neke efekte, ko jih vidite pa tudi v AAA igrah. Tale je recimo dober, ko je GIF, točno, če ga, opa, če vidite, ko teče, ko vklaplja stvari, kako vse se spreminja. Je pa res, da vse te stvari požrejo neko moč našega računalnika, grafične kartice in procesorja in ne moramo milijon tega dati not, ker se bo poznalo na naših FPS-ih. To je zdaj naš, bom še enkrat shranil, to je zdaj naš okolje, kjer bomo lahko noter delali vse z našim AI-em in testirali. Vse tako probleme mi pišite na Discordu. V tem primeru je pa to, ko imate to narejeno, bo sledil drugi del vaje, kjer se bomo lotili dejanskega programiranja.